Odkrite top prestižno stanovanje na najboljši lokaciji v mestu Maribor. Sem Milenko Boroja in namen današnje predstavitve je ta, da vas popeljem skozi čudovito, prenovljeno, ekskluzivno stanovanje z najlepšo zasebno teraso v mestu Maribor. Nepremičnina se nahaja na top ekskluzivni lokaciji, kjer se že zgodovinsko ljudje srečujejo v različnih oblikah z različnim namenom. Lent. Stanovanje skupne površine 180 kvadratnih metrov je pred dobrim letom in pol prišlo do nove podobe. Namreč, arhitekturni studio Petranovič in Počivalšek so želeli dati prostoru popolnoma novo dimenzijo in so z naravnimi materiali in ravnimi čistimi linijami se hoteli približati čim bolj življenjskemu slogu lastnika. Kuhinja je enostavna in se drži rdeče niti dizajna. Čiste, ravne linije. Kuhinjski pult iz znanega italijanskega Carraro marmorja, aparature prestižnih blagovnih znamk Samsung in Miele. Notranja oprema je skrbno premišljeno izbrana. Jedilna miza finskega oblikovalca Saarinena. Vsa stikala v stanovanju francoskega oblikovalca Le Corbusier, armature v kuhinji in kopalnicah proizvajalca Dornbracht. Odprt prostor so arhitekti z dvignjenim podestom razdelili na kuhinjski jedilniški del in ta bivanjski del z izhodom na čudovito teraso. Zunanja lastniška terasa velikosti 70 kvadratnih metrov ohranja naravni pridih, naravne materiale, les macesen. Ogromno zasebnosti nam ponuja pergola Ombra, zunanja savna znamke Roger, zunanji tuš za mrzlo in toplo vodo, džakuci znanega ameriškega proizvajalca Double Tube, zeliščni vrt, namakalni sistem in ogromno lepega, odprtega pogleda proti Mariboru, proti Pohorju in našo čudovito reko Dravo. Spodnji, spalni del stanovanja je edinstveno oblikovan, saj so arhitekti iz treh posameznih sob naredili en velik odprt prostor, ki ohranja arhitekturo ravnih čistih linij. Premore več kot 10 metrov garderobnih omar, spalni in delovni prostor. Nepremičnini pripadata dve shrambi na hodniku, ter dve parkirni mesti v garaži. Vsi tisti, ki vam je ta življenjski slog blizu, ste vabljeni, da me kontaktirate, da vam skupaj z lastnikom poveva še vse tiste detajle, ki jih ta video ni uspel vam prikazati. Vabljeni!